vesto tri impede se in conizzo, prosite Tatjana Paola na nebom več ne. Kome meni vsaj ure, kot vsi drugi normalni ljudje. Sava Semjonovič, dobro veste, da normalne ure pri nas ne tekajo. Res ne vem več, kaj ne je Zeljoni ostal še priklepa na vas. Je okrutno človek, brez srca. Tatjana Paolovna. Tatjana Paolovna. Tajči. Tajči, na kraj pameti mi ni padlo, da bi vas lahko prizadel. Lizun. A zdaj to pomeni, da poljubljajo, da imam roke le še Lizuni? 255 mimo grede. Prav, lahko nehate šteti. Usmilila se vas bo. Sploh ste pa našteli že 255 kazenskih točk. To je preveč, da bi jih Jonja lahko prigral nazaj. No, jo, rojstni dan ima, treba je biti milostan. Torej se bo res treba igrati. Sava Semjonovič! Zakaj mi tako težko dojemate? No, zdaj so že govorila o tem. Dobro, bi bili potem takim tako prijazni in mi dovolili, da snamem suknič in kravato tiščine. Pa nisem več dama za vas, a? Tajči, ne samo, da ste dama. Tudi ljubim vas. In to sem vam dal že toliko krat vedeti, da sem se med tem že postaral. Ljubezen je večna. Vi pa hitite. Predam se. Tatjana Pavlovna, predam se in obljubljam, da se mi pa od zdaj naprej res ne bo več nikamor vodilo. A se vam zdi, da vsaj malo spominjam na ptico? O tem sploh nisem razmišljal. Potem se mi pa dobro oglejte. Priznati moram, da me nekoliko begajo ta ptičja strašila okoli nas. Dobro si me ogledam. Ja, Tatjana Pavlovna, prav imate, res spominjate na eno ptico. Roparico? Ne, meni se ne zdi, da bi bila to kakšna divja žival. Tako prijeten obraz imate. Če ni divja, potem je domača. Ja, nekaj domačnega, nekaj prijetnega. Sem, ja. Pobrskajte torej po spominu. Joj, ne ve. Jeko, koša. Prosim. Mislim, pa ja mi mislite, da je to zame želimo. Ne, ampak oprostite, vi pa kokoši. Uj, kako slabo se spoznate na ptiče slovje. Mislim, kako tuja vam je umisla. Pa se tega sploh ne zanika. Kaj se vsaj strinjala, da je na meni nekaj kokošega? Ja, ampak sami ste rekli. Človek ničesar ne zna. Ne more brez berga, ki so se že sprijeli z njim. Ne zna več svobodno leteti, sproščeno lebdeti v zraku. To ga muči in zato se maščuje. Na najbolj podel način, z umorom. Petriče, prav treba mu je bilo tega. In še na tak dan. Malo se bo zdanilo. Pomeni, da ne bom dočakal Tatjane Pavlovne. Pa bi si jo želel. V bistvu sva se že vsem pogovorila. Zelo dolgo sva čakala na Teljonja. Badja. Oddaljuje se v tebe. Si želi še enkrat videti Tatjano Pavlovno? Vedno mi je veselje, ko jo vidim. Pustila to. Delajo se, kot da ti nisem zastavil tega vprašanja. Prav. Gremo včasih. Kam pa?